Spoštovane gledalke in gledalci, lepo zdrav v oddaji Detektor. Lepo zdrav tudi našemu gostu oddaje Rajku Stropniku. Ja, lepo pozdravljeni vsi gledalci TV Uršlja. Upam, da se boste lepo počutili v najini sredini v naših izvajanjih. Rajko Stropnik je že bil gost oddaje Detektor, vendar smo takrat predstavili predvsem njegovo glasbeno pot. Danes pa izpolnjujemo takratni dogovor, da bomo napravili tudi oddajo o zdravi prihrani in vplivih hrane na našo zdravje. Rajko Stropnik je poznan glasbenik in avtor nekaterih uspešnic, je pa tudi poznavalec teorij zdravega prehranjevanja. Živimo v obdobju množstva informacij o zdravem in pravilnem prehranjevanju ter ponudbe raznih prehranskih dodatkov, dopolnil ter zdravilnih učinkovin. Zato bomo v tej oddaji poskušali pojasniti, kakšno dilemo in dati kakšen koristen nasvet o prehranjevanju. Vi, Rajko Stropnik, v teh dneh praznujete svoj jubilej, rojstni dan, pa bi morda za istočnico vas vprašal, oziroma na to, da je poznano, da ste bi rekel, v svojem prehranjevanju dokaj dosleden. Kaj ste imeli na jedilniku slavnostnega kosila, oziroma kakšen je vaš zajtrk, oziroma kaj vsebujejo vaši dnevni obroki hrane? Pa bi morda to za istočnico malo predstavili, pa pol iz tega tudi tako, nadaljevali pogovor. No, v torek, ko smo rojstni dan, smo imeli doma kosilo, namreč v moji družini smo zdaj vsi vegani, nas je sedem, teda ni bilo potreba kaj posebnega delati. Recimo, tu bomo danes ponovili, danes je replika za tiste prijatelje, ki so tudi iz našega foha, bi rekel, vegani. Najprej bomo imeli recimo juho, bučkino juho iz teh Hokaido bučk. Zelo dobro, moja žena to naredi perfektno. Potem v nadaljevanju imamo, ker veste, da sem jaz gobar tudi, gobje polpete, zelo okusne, vsi so navdušeni nad njimi. Potem pečen krompir. Namreč to se sami pridelujemo, razen gob. In solato za sladico sem si pa jaz namislil in sem sam ne spekel, pač pa naredil surovo torto in to zelo okusno tudi iz oreškov in iz rozin pa iz datlnov. To bo praktično pa kak vzorček vinčka, razen mene, jaz ne pijem tega, bom pač kak sokec pil. To je našo kosilo za zajtrk, recimo danes sem popil tako vsako jutro liter zelenega soka, ravno tam je neka knjiga Zeleno za življenje, na osnovi katerega delam jaz te sokove iz zelenja, ki sem ga pač jeseni pripravil, pa zamrznem dal, da imam celo leto. In to je toliko, tisti liter soka drži par ur, ni treba nič jesti, tako se to nasitiš. Za večerjo recimo pa tudi jem kako sadje, kake oreščke, včasih pa tudi kak kruh si opečem, polno zrnati kruh. Iz tega se da razbrati, bi rekel, kar ste predstavil, bi rekel, način prehranjevanja, pa omenil ste tudi, da ste vegan. Skratka, v vsakdanjem pogovoru zasledimo kar precej teh trditev, nekateri pravijo, jaz sem vegetarijanec, jaz sem vegan. Pojmi, ne, različni pojmi, ja. Govorimo o občasnih postih, ki ga ljudje upravljajo in tako naprej. Skratka, nekateri so takole občasno vegetarijanci pravijo, pa občasno tudi kaj mesa pojedo, pa tako naprej, pa bi morda te termine, pa te izrazoslovje malo pojasnil, ja. da dobimo predstavo, kaj je kaj. Tako, namreč tu vlada velika zmeda, ljudje, tako reče, Alan Ford, ne ločijo neutrona od feferona, vse pomešajo. Splošno tisto, kako ljudje živijo v zapadnem svetu, je vsejedstvo, se pravi, da jedo vse, živalske beljakovine, pa tudi rastlinsko hrano. To je vsejedstvo, se pravi, da uživaš meso, jajca, sir, ribe in tak naprej. Potem je pa vegetarijanstvo. Jaz sem bil od leta 1992 naprej že vegetarijanc dolga leta. Se pravi, da sem užival kljub temu sir, mleko, ribe in tak naprej. Vegetarijanci so samo za, bi rekel, 5% na boljšem, ali bolj zdravi, kot pa vsejedci. Vegani
so pa ljudje, ki iz svojega jedilnika popolnoma črtajo vse živalske beljakovine. In to ni kaka, bi rekel, bav, namreč tako živi na svetu podeželsko prebivalstvo in teh je 5 milijard pa 100 milijonov ugotovljeno, statistično potrjeno, ki pa ne poznajo nobenih bolezni, tistih, ki se zapad s temi ukvarja, recimo srčno-žilne bolezni, rak, sladkorna bolezni, tako da ti ljudje so pa v bistvu vsi vegani. Ne? No, potem so še pa recimo še ena kategorija, presnojedci, tudi to sem že bil. Ti pa uživajo samo nekuhano hrano in ponavadi so to zelo vitki ljudje, pa tudi najbolj zdravi. A ne? Nedavno smo v javnosti zasledili dosežke ali pa dognanja ali pa sporočilo Svetovne zdravstvene organizacije, ki odsvetuje oziroma opredeli, če jemo rdečo meso, da je v bistvu to škodljivo, dali primerjavo, da je enako škodljivo za zdravje kot pa tobak. Skratka, tu je sigurno šokiralo kar precej te javnosti, ki pač se prihranjujemo na nek način, običajen način, skratka, ki je meso sestavni del vsakodnevnega jedilnika ali pa saj občasno. Skratka, tu je ena zadeva, ki je prišla in seveda sočasno smo doživeli nek odziv vseh teh strokovnjakov za prihranjevanje, ki so pa to najavo relativizirali. Skratka, češ, da je pač ta informacija malo pretirana, skratka, da je treba malo z rezervo imati. Pa kaj lahko gledajte, vi na jaz to temo, zadeve, če bereš to kitajsko študijo, tam, ko imate, že pred 35 leti je Svetovna zdravstvena organizacija hotela to objaviti. In takrat je bila taka silovita reakcija ameriških živinorejcev, da so hoteli celo vplivati, namreč ker imajo strahovite veze z parlamentom oziroma z kongresom ameriškim, da bi ukinili vso finančno pomoč Svetovni zdravstveni organizaciji, če bi to objavili. Namreč oni bi potem bili brez profita, brez dela in tak naprej. In takrat so potem po dolgih prerekanjih objavili dva podatka in enega za Ameriko, enega za cel svet. Zato vidi, da nedoslednost. Namreč oni so rekli, da več kot 10 dek mesa rdečega ali pa kakorkoli na dan ni priporočljivo, ker je povezano s temi bolezni srčnimi in tako naprej. Ampak zdravstveno, Amerikanci so potem dosegli neko vezano trgovino, da za Ameriko je pa veljalo, da lahko uživa 30 dek živalskih beljakovin, za cel svet pa 10. Ne? Teda, ta zadeva je baš takrat in po tolikih letih tudi na pritisk javnosti, predvsem mladih ljudi, ki so zelo osveščeni, vsi mladi zdaj uporabljajo internet in se to informacije grejo s tem, da se sploh ne predstavljamo več. In mladi so predvsem tisti, ki so na to tudi vplivali. V Ameriki, recimo, da vam povem, kjer je največ te nezdrave prehrane, je tudi največ vegan, od 6%, v Evropi tega še ni. In ti ljudje so pritisnali tudi na to, da se je to moglo objaviti zdaj. Takrat je bo pač tako, ne? Deloma so uspeli ti lobi, danes ti lobijam zmanjkuje podlage za njihovo delovanje in objavljajo vse svarte zadeve. Pa vendar, no, če tule malo prekinem, ta svet, današnji svet pač funkcionira tako, kot je v vsem tem silnem tempu dogajanja, življenja, ki ga nam urinja, tako zaposlitve, kot tudi ostali prosti čas se nam oži. Smo pač ujetniki nekega načina prihranjevanja in seveda tu tudi vsaka takšna študija, ki je predstavljena, To je lahko skvetemo napotilo za nekaj dolgoročno ukrepanje. Vse to, tega se ne da ustaviti takoj in tako in kako. Ja, gledajte, vse to je zanimljivo. Namreč, ravno tako je zasvojeno z alkoholom, pa s cigareti, pa mamili, je tudi zasvojeno s to hrano, to je dokazano. Ljudje, ki to hrano uživajo, so z njo zasvojeni, namreč v možganih naših je notr, so dopaminski centri. To so centri, ki človeka, ki neko hrano uživa, vedno potem spodbujajo, da to ponavlja. Recimo, če ti rečeš alkoholiko, da je pijan, bo rekel nikoli ne. In on zdravo živi, tudi tisti, ko kadijo, bo rekli, da to je v redu. Narkomani pa sploh. Ne. In ravno tako je to meso in živila živalskega izvora zasvojijo človeka. Zelo zasvoji recimo sir. Ljudje sploh ne vejo, da sir je taka zadeva, ki človeka tako zasvoji, tako pa recimo alkohol. Niti meso ni toliko, ampak najbolj
je praktično to odvisno od posameznika. Nekateri ljudje, ki imajo pač bolj veliko neodločen karakter, ki nimajo, tako je rekel, petele, po domače jajce, se pač bolj demo nagnjeni in jih recimo, namreč pogledajte na televiziji, kakve reklame so. Samo za meso, kuhajo samo meso, pa pogledajte kdo pa kaj kuha, še kaj druga. Na drugi strani pa takoj reklama za tablete pa zdravila, ki to pozdravi. Samo to dvoje še vidite na televiziji. Ta mene je praktično, ko gledam kak film, kaj takega, tiste reklame tako motijo, ko ne vem kaj. Namreč vedno eno te isto podarje, da to moramo uživati, čeravno to je samo reklama teh lobijev, ki razpolagajo z milijard, stotina milijarda denarja in oni so sposobni tudi reklamo delati firma Danone, recimo da samo v Evropi 220 milijonov za reklamo svojih mlečnih izdelkov. Zdaj tu, ko ste omenili kitajsko študijo, kitajska študija na nek način je kar precej, bi rekel, znan naslov, naziv in večina ljudi si, ali pa bi rekel, tisti, ki je nismo, ali ki je niso prebrali, si ne zna predstavljati, kaj je v bistvu vsebina te, pa bi rekel, kaj je napotilo te kitajske študije v tej knjigi, skratka. Pa bi morda ene na tek, seveda se ne da zdaj vsega predstavljati, ampak da saj neko eno bistvo, neka vsebina iz te kitajske študije se poskuša predstaviti, ker sam naslov, sam po sebi bi pač v prvi hip človek dobil občutek, da je pač nekaj, so Kitajci nekaj naredili in zdaj objavili, skratka, ampak ta knjiga ima čist neko drugo vsebino, pa bi jo morda tako na neki površinski ravni predstavili. Na kratko, ne. Kitajska študija je študija, ki je samo del te knjige Kitajska študija. Notar so tudi študije že od Hipokrata naprej, se pravi 2500 let nazaj Hipokrat je zdravo s hrano. To je vse v tej knjigi zajeto, potem tudi vsi slavni filozofi, Sokrat pa tisti, vsi tisti so bili v bistvu vegani in tudi opisuje njihovo življenje, pa nasprotovanje temu, ker takrat so bili lobi nekateri, ki so pač predlagali živinorejo. In ravno v tej knjigi pa to piše, ne. Na račun živinoreje propada naš planet. 51% teh izpustov povzroča ravno ta živinoreja masovna. In to se da preprečiti, če se bi to ustavilo, ampak to gre svoje poti naprej. No, in kitajska študija obravnava to, vse sorte raziskave. Del, to je približno polovica te knjige, je študija, ki je bila na Kitajskem narejena in to na velikem, velikem številu ljudi. Take študije ne moreš več ponoviti, namreč Kitajci, vidite, koliko jih je, 1,3 milijarde, ne. In na teh njihova oblast je takrat pristala na to, da bojo dali vso svoje zdravstveno osebje ekipi, ki je vodil dr. Colin Campbell, dr. biokemični znanosti, da bojo to dali kri po vodo in to so delali samo na podeželju, ne v mestih. In tista knjiga, sami rezultati so na 700 straneh, to tako samo rezultati teh študije, se pravi kri, koliko imajo hemoglobina pa tega. In tam so to ugotovili, da ljudje, ki uživajo pretežno rastlinsko hrano, imajo tudi do 15-krat manj srčno-žilnih bolezni, kot pa imajo zapadni svet, potem imajo druge zadeve, so zelo zdravi. Vse te bolezni, ki so kronične, najprej debelost, potem sladkorna bolezen, potem Alzheimerja bolezen, Parkinsova, rak, osteoporoza, vse to je zajeto in teh bolezni oni skoraj ne poznajo na podeželju. V mesti, kjer pa tako živijo, so pa vse te bolezni fasali, ker so rekli nekateri, ja kaj pa, geni, to so pa geni važni, to namreč tudi zdravniki govorijo. Zdravniki namreč, da vam nekaj povem, se med študijem medicine skoraj nič ne učijo pri hrani. Mene je naš župan Večko povedal, je svojega brata vprašal, ko je to knjigo bral, je to res. Je rekel, to so imeli v okviru predmeta higijena enih par ur o hrani, ki je 90% zdravja, namreč iz hrane smo mi narejeni, ne. Vse pa naša gradbeni element je hrana, vse pa nimamo cigla v usti, ko jemo to. In oni se o tem ne učijo in tudi moja zdravnica, moja osebna zdravnica je bila zelo presenečena, ko sem ji poslal en link, je rekla, vse to vem. Samo mi ne smemo tako delati, imamo mi drugi model, mi moramo zdraviti, ljudi zazdravili. No, ampak hočem povedati, ta knjiga v bistvu opisuje, da vse najhujše bolezni tega izobilja, to so bolezni izobilja, to niso bolezni revežev, izhajajo iz uživanja živalskega beljakovin, katerikoli, tudi rib, tudi karkoli. Rastlinska prehrana pa ravno to preprečuje in ozdravi. Ampak dobro, zdaj ste tu omenil
bolezni izobilja. Drži, ja. To nesporno drži, da se to. Ampak seveda to izobilje je na nek način tudi v svojem obdobju prispevalo podaljšanje življenjske dobe človeka. Skratka, ker če pogledamo neki razvojni del, čas je bila umrljivost relativno zgodaj, takrat rečemo smo ali se uživa predvsem ta enostavna hrana in ko se je spreminjal način prihranjevanja, več beljakovin, več tega, gre, bi rekel, nezadržno življenjska doba tudi v neka, bi rekel, mnoga daljša leta, kot je pa čas bila. Ampak hočem, bi rekel, zaključiti to mojo razmišljanje predvsem s tem, da je pa seveda to izobilje predvsem škodljivo. Lahko ga tudi takole, bi rekel, saj jaz osebno dojamem, zato, ker je te izobilja preveč ga absorbiramo. Če bi to bile v nekaj zmernih količinah, tako kot pravi, bi rekel, neka stara, bi rekel, obča kmečka modrost, pi veliko vode, zdaj trkuj kot kralj, kosilo imej kot kralj, večerjo pa kot služabnik. Skratka, tu so neke ene modrosti, take reki, ki so bili in seveda, bi rekel, zdaj te študije same po sebi daje nek rezultat, a je pa to možno pol zdaj reči, to je pa nekaj dokončnega. No, vidite, biokemija. Biokemija je veda, ki vpločuje naše biokemične procese v telesu. Ko gledate vi dati kri pa urin, oni vam ugotovijo vaše parametre. To knjigo je napisal doktor biokemije, to ni diplomiran inžener. Doktor biokemije, on to pozna v detalje. Namreč te teorije, da se življenjska doba povečuje, je ena največja laž sodobne medicine. Komu pa merijo danes življenjsko dobo? Meri ljudem, ki so včasih živeli zelo skromno in tisti danes imajo te prednosti. Poleg tega, v tem času so bolezni revščine izkorenili, tu je vsaka čast medicini z antibiotiki, pa to so te kužne bolezni v glavnem omejili. Tiste so najbolj pokopavale te ljudi. So pa pred 2000 leti živeli ljudje, ki so živeli tudi 100 let vegani. Eseni, ki so bili prvotni kristijani, so bili strogi vegani in celo presnojedci so živeli 100 let. Rimljani, ostali so živeli največ 50 let. Ko so uživali to meso. Teda tisto, da se življenjska doba povečuje, spet reklama, predvsem farmacevskega lobija, ki ima interes, da zdravili to fotra ljudi. Zdravila sama po sebi so pa kemikalije, ki v bistvu uničuje človekova jetra. Jaz poznam v domu starostnikov, kjer je moj očem živo, ena ženska dobi trikrat na dan 12 tablet. Ima pa tudi tak trebuh vrst napihen že od zdravil, ne od hrane. Teda to je relativna zadeva. Sveda farmacevtski lobi obrne na leto po 400 milijard dolarjev v Ameriki. Njegov interes je, da zdravila gre v promet. Ja, to je dobro. Sej, tu ravno zaradi tega se pogovarjamo, da poskušamo več plastno to zadevo predstavljati, da ni samo enoznačna. Ampak sočasno ob tem, v tem današnjem času lahko bili kar skupno pritrdimo, da živimo zelo stresno, skratka. In stres na nek način tudi vpliva na presnovo, pravi zaradi stresa je tudi stresni holesterol povišan, pa ne vem kaj skaj. Skratka, takda stres, hrana, takda ta zadeva je bolj kompleksna, ni samo hrana, ampak je tudi ta psihična obremenitev, ki vpliva. Rekel, ali je tudi v tem kontekstu kakšna zadeva obdelana? Tudi v stresu piše. Pravi, stres je motivator, da delamo drugač, da se neki stvari rotimo. Ko si v stresu, moraš najti rešitev. Stres sam po sebi ni toliko škodljiv, ampak recimo reakcija na stres je v bistvu tista, ki je odločilna. Stresni holesterol ne obstoja. Holesterol je stvar, ki nastane, to je namreč vse naše celice telesne, tudi koža, vse zunanje plasti teh celic so narejene iz holesterola, to je sestavni del našega telesa. Ampak toliko ga mi rabimo, naša jetra proizvaja tega holesterola, vse, kar pa s hrano vnašamo v telo, se pa prosto giblje ponotr po ožilju in se nalaga na počasna ožilja in pride do zamašitve. Vidite, koliko danes, jaz vidim, kaj naprej tam imamo naše hiše, vozijo rešilci. To vozijo, ne prometne nesreče, pač pa ljudje, ki so pred infarktom ali pa so že imeli infarkt, jih vozijo v bolnico, da jih oskrbijo, da jim rešijo življenje, potem pa naredijo te bypasse. Zelo mi je žal, ker zadnja leta opažam zelo veliko mojih prijateljev,
pravi, jaz imam že bypasse, in tako naprej. V tem času, kar se jaz s tem ukvarjam, teh 23 let, 24 let, jih je že več kot 30 umrlo, ki so malo se norčevali z mene, pa se posmehvali. Imam pa 12 primerov, sem zdaj danes preštel, ljudi, ki so v to šli, so se ozdravili, recimo raka na debelem črevesju, sladkorno bolezen, popolnoma. Teda, in to s hrano, ne s čem drugim, ne, kak zdravili. Teda, tale študija je trajala 28 let konkretno, rezultati enter so pa iz, za 1000 let, na, od 1000 let nazaj pa še več. Teda, to ni študija, ki je naredil eden jo za to, da bi obogatel, ta nima nič od tega. To nima nobenega, on nima nobenega interesa, da bi kak denar zaslužil, razen to knjigo je prodal. Vete, da imajo pa farmacevtski lobi interes, da zdravila forsirajo, pa živinorejski lobi, da prodajo meso, pa tako naprej. Tu ste prinesel sabo te knjige, ki so neki vir znanja, če se tako izrazim, in seveda vsaka po sebi obdela nek sklop vprašanj in daje tudi odgovore. Pa vendar, rekel, tudi takole nekateri danes v današnjem času prisegajo tudi na ta arjovetski način prihranjevanja. In znotraj tega, če se s tem soočiš, to pribereš, ugotoviš, da je kar nekaj modrosti na tem in uporabne modrosti za vsak dan. Ampak eno prvo takšno zadevo, ki mi je tako izbilo, ko sem to bral, tale arjovetski način, pravi, da je prvo in najpomembnejšo pravilo, predvsem jej z srcem, s srcem, z ljubeznijo, v miru, skratka, da se posvetiš hrani v celoti. Skratka, da nimaš takrat ta, in da seveda, da ves ta obrok na nek način, ki ga imaš pred sabo, da se zavedaš, da to na nek način hraniš svojo najboljši del, to je svoje telo. No, Ayurveda, jaz tudi, to sem vse preštudiral, jaz sem 28 knjig, to je samo en mali delček tega mojega znanja. Ayurvedska medicina izhaja iz Indije, to se ve. Za Indice vete, da so vegani. To so vegani, to, oni so imeli prav restauracije za Angleže, kjer si lahko dobil mesene izdelke, zdaj imajo pa vse posod vegansko hrano. Moja ščerka, ki je tam bila, je postala veganka, samo na osnovi tega toliko dobre hrane je tam poskusila, ki nima nobene veze z živalskimi beljakovinami. In Ayurveda govori o tej hrani, ne o kakej drugi hrani, da bi ti za meso, ne vem, za ljubeznijo jedo. Ker oni celo so imeli, recimo, spogre v Tibetu, so bili zdravniki tam, oziroma mesarji tam so bili zelo zavržena bitja, ne, tam so jedli recimo to hrano vegansko in redko kdo je tisto meso jedel, nekateri sloji, ja, ampak to od živali, ki so imeli kako nesrečo, tam niso nikoli gojili živali. Ayurvedska medicina bazira na treh osnovnih človeških tipih, vata, pita, kafa. Ampak tisti tipi niso enotni, ampak je vsak človek sestavljen iz teh treh. Je tam je zelo veliko kombinacij, recimo noben ni čisti vata, pita, to so ti, recimo, to, jaz sem tak tip povata, ne, malo bolj, hitro govorim, pa veliko se izražam, pita je malo bolj drugačna, kafa je pa tista najbolj umirjena. In sestavni del teh, zdaj pa na osnovi teh tipov so oni pogruntali sistem prehranjevanja, kaj kateremu paše, in to ne samo prehranjevanje, tudi način življenja, neke masaže, dnevne z olji, pa to, pa dnevna rutina, koliko se moraš gibati. Recimo, za mene, in ni dobro, da letam, da tekam. Moj tip to osvetuje, ampak hoja hitra pa. Nekaterim pa paše, da recimo oni kafa tipi so pa atleti pa tekači. To je tista knjiga, jaz sem to prebral, tako sem se meditacija, mi bolj intenzivno ukvarjal, sem tudi preštudiral. Je to sigurno velika modrost, vendar v zapadnem svetu, ko pravite stresi, pa tako, kje boš ti to izvajal, vsako jutro tisto enourno meditacijo, to so da delali v Indiji, pa tisti menihi, ko so celi dneve samo to delali. Da ta ni praktično, tako da zapadna prehrana je tu na tem bolj praktična. No? Prej ste omenil tule v kitajski študiji, pač, da se je pač tule kar precej obdelalo teh novodobnih bolezni, to so srčno-žilna bolezenja, diabetes, skratka, rak in tako naprej. Alzheimer, jo, Parkinsonova bolezen. A tu, ker govorimo o hrani, tu se, a tu je predstavljen kot izvirni greh za te bolezni, predvsem vnos. Absolutno, živalske hrane, ali pa živalske hrane. Absolutno, to je dokazano. On to nič ne govori na pamet, ampak pove, raziskave jih naštevte, 900 raziskav je tu vključeni. 900 raziskav neodvisnih znanstvenikov. Vse namreč, vic, holesterol, ki je v živalski prehrani,
potuje po telesu, zamaši v žilja, srčne žilje in je povezan tudi z rakom. Z rakom pa recimo, moja mama srota umrla od Alzheimerjeve bolezni, je zelo veliko mleka pila iz Galbske, toga je tako pila, oče moj je pa vino pil. No. In ona je imela dobesedno povezava z Alzheimerjeve bolezni, pa z multiplo sklerozo z mlečnimi beljakovinami. Bolj kot pa z mesom. Teda, meso samo po sebi ni tako hudičevo nevarno, za te bolezni, za druge pa je. Ne? No, samo ravno v tem, zdaj, to, kar ste zdaj omenili, vi omenjate tu, bi rekel, enkrat meso kot tisti vir, ki pač ima te škodljive učinkovine, ki nam pač razne prikliče kakšne bolezni. Ampak najbolj zanimivo ali pa najtežje je sprejeti ravno ta del, ko ste ga omenili, mleko. Ja. Mleko. Živimo, vemo, da je ves ta proces nastajanja, rojevanja, rekel, nastali smo iz mleka, no, če bi tako rekel. Maternega mleka. Ampak pol v nadaljevanju, mleko je bilo sestavni del vsakodnevne prehrane, ampak tu ne samo bilo, je tu danes, bi rekel, da ne govorimo o vseh teh mlečnih izdelkih, ki jih imamo danes, od sirov, ki ste jih prej omenili in tako naprej. In zdaj, v čem pa ta študija hoče dokazati, da je mleko škodljivo? Torej, mleko in mlečni izdelki, namreč iz česa nastane mlečni izdelki? Iz mleka. Mleko je kravje, ovčje, kozje, kobilje, ne vem kako še, kamelje. Vse to je mleko za mladiče teh živali, ne pa za človeške. Nobena živa vrsta ne pije mleka tuje vrste, razen mačkam, ko damo tiste, ko so že človekove. Ljudje pa to izkoriščamo maksimalno in to je zelo, zelo močno povezano tudi z osteoporozo, tudi z diabetesem tipa 1, tudi z Alzheimerjev bolezen, Parkinsonov. To so dokazi, ker so delali recimo v laboratorijih poskuse, ne? So dali živalim en strup aflatoksin, ki je najhujši rastlinski strup. Pa mihno količino recimo sira, nobena ni dobila raka. Ko so dali pa 10% sira, so se že pojavili tumori. Pri 20% sira, ko sem dali v hrano, so te živali dobile vse raka in umrle v manj kot leto dni. Ko so pa začeli zmanjševati sir, so to tumori ustavili se in ko so šli navzdol, so se tumori razgradili. Tako je to. To je dokaz uklapljanja pa izklapljanja raka. To je bilo najhujša študija. To so Indijci ugotovili že 60 let preden, da ta študija nastala, samo noben tega ni resno vzel. Ta študija pa to potrdila. No? Kitajska študija to potrdila. Je pa res, da smo mi, poglej, mi jaz doma, cela familija isto, smo vsi mleko, jaz še 5 let nazaj pil, najrejši sem imel kislo mleko od enega kmeta gor, ne. Delal sem potem paskuto in takrat sem bil vsako leto tudi prehlajen, nisem vedel, da kaj, in zdaj pa vidim, da to bo posledica uživanja na teh. Samo ravno takrat, rekel, večina, no, ki se odloči, da bo spremenila način prehranjevanja, reče, ne bom teh mesnih izdelkov pa tega in se osredotoči na mleko. Običajno grejo, večina gre na mlečne izdelke. Če bi zdaj tule vašo trditev takole vzel, potem pomeni, da gre na slabše. Ali pa enako. Enako, približno. Recimo, jaz vem, da ljudje zelo veliko sira radijo. Enega poznam, ki je moj sorodnik, on 5 kil sira vsak mesec poje. 5 kil sira poje. Ma eno veliko srečo, da še ni zbolel, ima pa njegova žena že umrla od tega, pa zdaj že hčerka ima enako bolezen, ne bom govoril o tem. On ima slučajno, tako bi rekel, imunski sistem malenkost močnejši, ampak preko ste se tudi zgodi. Se vidite, da nismo vsi enaki, približno 80% ljudi je povprečnih, za tiste ta pravila veljajo. Nekateri so pa taki, ki imajo srečo, da jim to dolgo, dolgo ne škoduje. Nekateri so pa taki, ki jim pa zelo hitro škoduje, po tisti krivulji Gaussovi, ne? Statistično je to dokazano. In je pač tako, mi uživamo doma ovseni napitek, cela moja družina, ki je zelo, zelo podoben mleku, je pa rastlinskega izvora in neškodljiv, okus popolnoma enak. Namreč kazein je tista snov, to je 80% beljakovin, v mleku je kazein in tisti kazein je tisti, ki povzroča te težave. Zdaj, če to navežem, no, rekel, eno pravilno prehranjevanje naj bi bilo uživanje čim več svežih
pripravljene hrane, naravne hrane, brez aditivov, pesticidov, kemičnih, hormonskih dodatkov, gensko nepridelane hrane in tako naprej. Ampak zdaj, tudi če se tu zdaj pristavimo zdaj z mleka in vsega tega, prihajamo v vele blagovnice, kjer pa dobimo vse to, kar sem zdaj naštel, rekel, zaradi kot neke dodatke, ali je gensko predelana hrana, ali so pa prisotni aditivi, ali so oni, skratka. Kako zdaj, rekel, vse smo ujetniki vsega tega, rekel, potem lahko izločamo skoraj meso, vse, mleko, zdaj smo pa že pri teh, da še kaj bomo potem pa uživali. Ja, vidite, to je tako, ljudje, ki, vidite, jaz sem najboljši dokaz, da to je to larifari, vse skup. 23 let tako živim, namreč, pogledajte, tudi strupi, ki so v naravi, nimajo več kot 5% vpliva na to. Tudi, če jemo najbolj škropljeno sadje, je to 10-krat boljše, kot pa če jemo najbolj bio predelano meso. To, namreč, strupi nimajo velike vpliva, naše telo ima imunski sistem, ki to zna neutralizirati. Ne more pa obremenitve z živalskimi beljakovinami neutralizirati, namreč, iz tega so naše celice potem narejene. In je potem nemogoče več korigirati. Recimo gensko, ko sem prej govoril, eni pravi, eni imajo pa gene take, da ni. Geni so samo 2-3% dokazano. Namreč, lejte, tisti Japonci pa Kitajci, ki so tam bili zdravi na Kitajskem, so se v Ameriko preselili, so dobili v nekaj letih enake bolezni kot Amerikanci, ker so na njihovo hrano šli. Hrana je odločilna. Vse pravi, no, res je, da stres pri tem ima neko vlogo, ampak ne tako, kot ljudi misli. Vse pravi, samo stres. Jaz sem imel enako vdajo na Koroškem radiju, ko me je ta Barbara Plutnik-Brusnik enako sprašovala, sem je tudi enako odgovoril, to že pred parimi leti. Ne. Je hrana bistveno. Je pa res, da zasvojenost hrano je pa tako močna, da bi ljudje ubijali za to. Ubijali bi to, če bi to preprečil. Meni je en rekel, tole Ravnčanar, če bi mojemu otroku v vrtcu preprečil meso, jaz ga ubijem. Tako mi je rekel, sem rekel, pa je noro, no. Človeka ubil, če hoče dobro tvojemu otroku. Nekaj druga še prej govorimo. Časi smo jedli zelo skromno, vi se spomnite, ko ste mlajši, oziroma starejši, tako pa jaz. Mi smo imeli enkrat na teden meso in to je bilo, pa še mogoče drugi tudi vedel. V nedeljo smo jedli goveje župo, pa da ste nudliča, nekaj malo govedine. V ponedeljek smo jedli pa krompirje v zos, smo rekli pa tisto meso. In to je bilo vse, kar je bilo. Pa za veliko noc smo jedli klobase, pa šunke, pa za božič. Zdaj je pa na dan najmanj enkrat pojejo ljudje desetek mesa. In naša paradigma, slovenska tudi, ki je zdaj v Evropski uniji, smo tako njihovo podedovali. Če manj kot dvakrat na teden ne ješ desetek mesa, si socialno ogrožen. Pa dobesedno spodbujam, da mora čim več mesa jesti. No, zdaj bi morda še kaj o genetsko spremenjeni hrani. Zdaj, tu je tista večna dilema. Zdaj, ta študija verjetno tudi v to smer, karkoli razkriva. Absolutno. In ker vemo, zdaj, ampak sočasno bi rekel, ali je pa sploh še hrana, ki ni v kateri del v semena ni posegel človek. Zdaj poznamo, da so žita prirejena, bi rekel, geografskem področju in so jih pač tako naredili, da so pač neki klimatski pogoji tisti, ki največji donos nekega ali pa rodnost nekega žita ustvarja. Skratka, povsod to je že nekaj, bi rekel, če bi tako rekel, tudi neka genetika bila v laboratoriju semena popravljamo tak naprej. Niti ne. Recimo, lejte, imate klasično žlahtnjenje dreves. Vidite, koliko jabk imamo na svetu. Pa ti nobena ni gensko spremenjena, ampak namreč gensko spremenjena hrana je tista, ko grejo v gen rastline, pa da dajo neki gen. Recimo, so poskušali dati solati, ki so jo napadali razni škodljivci, gen od podgane. Se potem so to preprečili, da to niso smeli proizvajati. Ker tiste solate se nihče ni lotil, nobena žival, ki ima naravni nagon, nihče niti krave ni hotel tega jesti. Gensko spremenjena hrana izvira v glavnem iz firme Monsanto, ki je kemični gigant. Oni delajo to gensko spremenjeno koruzo, sojo. Te zadeve so pa povezane z rakotvornostjo, to pa je dokazano. To so v Franciji dokazali pred 90 leti, da so ljudje, ki so to uživali, da so postali neplodni, pa tudi, da so imeli velike težave z rodnostjo. Ravno tako zdaj v Argentini, ženske tam imajo, tam je cela Argentina dela gensko spremenjeno koruzo, pa svojo. Ženske ne more več zanositi in splave imajo pogoste. In to so firma Monsanto je to zanikala z vsemi možnimi argumenti, da so njihovi strokovnjaki ugotovili, da to ni res njihovi.
ja, ampak drugi pa ne. Ko je pa angleški kraljevi inštitut to potrdil, so se pa umaknali iz Evrope. Teda firma Monsanto Evropo več ne rine. Kolikor mu je sami spustili s temi sporazumi, zdaj noter potem toliko bo. Je res, da gensko, to je namreč to je ravno tako, pa ko je človek šel v bistvu jedra atomskega, je pogrunito atomsko bombo, je naredil katastrofo. Tako je pa z gensko spremljeno hrano je naredil katastrofo za človeštvo. To ni primerna hrana za človeka. No, v današnjem času smo pač priča, da ljudje osveščeni želimo biti ali vitki, zdravi in marsikdo se odloči ravno, da bi zmanjšil svojo telesno težo ali kakorkoli in potem ugotovi, da je pri tem neuspešen. Tu pa pravi takole, no, saj ta ajurvedska znanost, pravi, da je treba veliko na nek način zadostiti vsem šestim okusom. Takrat človek dobi hiter občutek sitosti in nima več potrebe po do neke dodatne vnosu hrane. No, to jaz to poznam dobro. Oni, mi imamo, zapadnjaki imamo sladko, slano pa kislo. To so naši okusi, ne? In tudi ti hamburgeri, pa to sladko, slano, kislo, te okusi so in to človeka najbolj hitro zadovolji. Indijci poznajo pa še trpko, grenko, pa pekoče. Hudo, ja, ljuto, ne reče, pekoče. To samo teh okusov ti ne rabiš toliko, te rabiš malo. Največ so tisti prvi tri okusi. Je, nekje to drži, da, ampak pogledajte, med obema svetovnima vojnama so ljudje živeli v veliki sirotini, recimo, Poljaki pa Ukrajinci so jedli izključno zelje in krompir, ker kaj druga ni bilo. Med drugo svetovno vojno so ljudje, ker je bo pač pomankanje hrane, v Angliji, tam imajo statistiko zelo urejeno, skozi vodijo statistiko vseh ljudeh. Takrat je število teh bolezni, raka, srčno-žilnih bolezni, pa sladkorne bolezni, pa tega drastično upadlo, ker ni bilo take hrane, niso imeli možnosti, oni so bili prisiljeni jesti zelenjavo, sadje, pač kar so dobili, krompir. Po drugi svetovni vojni, tam leta 50 je začelo število teh bolezni strmo naraščati. To je statistika, ki je nesprostna. Vse to niso na mislu, ne jaz pa ne oni, ampak to so Angleži sami potrdili. Angleži imajo to zelo urejeno. Namreč, ti za to, da preživiš, ne rabiš ne vem koliko, zelo malo beljakovin, največ 10%. Lahko imaš pa ogljikovih hidratov in to je ravno ta knjiga Škrope rešitev priče. Če hočeš biti vitek, jejte veliko škroba, ampak ne maščob. Maščoba ima recimo ena gram škroba, ima koma eno kalorijo, en gram maščobe pa 9 kalorij. In če vi pojete 2 kili krompirja v trobili, koma 2000 kalorij. 2 kili čipsa je pa 10000 kalorij, ker je toliko maščoba dala kalorij. Zato pa maščob zelo malo bi morali uživati, minimalno, no. In to je pa dost, recimo ena žlica olja na dan, vse ostalo se pa nalaga na telesu, ker telo tega ne more pokuriti. Ne? Morda še ena zadeva, ki je zelo aktualna. Tu v Sloveniji izredno promoviramo zdrav slovenski zajtrk in v šolah je ta zadeva prisotna. Sestav poznamo. Ja, domačo maslo, maslo, med pa jabolko, no, ja. Če tako vzame. Pa Kako bi vi to ocenil z ozirom na tole? Lete, to je spet se, vi morate vedeti, da to so vsi ti lobiji, ki od tega živijo, oni pač to promovirajo in vse to so združeni. Tudi naši politiki v tem veliko nimajo veze. Naša zdravstvena ministrica, namreč naš zdravstveni sistem bi mogel biti sistem varstva bolezni, ne pa sistem zdravja. Ker to hrano, ki se promovira, vse povzroča te bolezni. In ni ga zdravstvenega sistema, ki bo dolgoročno to zdržal. Pogledajte, nam se pa je ruši. Noben minister še ni uspel zdravstvenega sistema, zato ker je v osnovi zgrešen. Za 80% ali pa 70% najmanj bi lahko zmanjšali stroške zdravstvenega varstva samo s prehodom na to prehrano. Saj pa, če na Kitajskem vidite, ljudje teh bolezni ne poznajo, zdravstveno varstvo je tam pri njih minimalno. Zdaj, ko so začeli po zapadnjaško živeti in pa zdravstveni sistem se v Kitajskem tudi ruši že, nimajo več dovolj sredstv, Kitajce sami vidite, koliko jih je. In če to vse naenkrat zboli, pa ni ga sistema, ki bi to zdržal. In ta slovenski zajtrk, ko smo ga omenili, je pač ena tradicija. Jaz sem čas tudi med jedel, zdaj ga tudi več najem. Po tej indijski ajurvedski medicini, ko smo rekla, oni pravi, da je premočna zadeva. Če ga bi to eno žličko meda pojedel, bi bil v redu. Ne pa, da ga ljudje pojejo par žlic. Ne, to je zelo kalorično in tudi negativno vpliva na komplet prebavo
toliko sladkorja naenkrat v telesu ni v redu. Tega bi lahko bilo recimo zelo, vse pravim, ena žlička, pa nasplošno preveč sladke hrana tudi ni zdrava, je pa nekaj druga. Lahko, če mi jemo polno vredno sadje, pa žitarice, pa to ni škodljivo. Če pa jemo prečiščeni beli sladkor, belo sol, pa tudi mleko, pa vse te zadeve so pa škodljive. Beli sladkor sploh, pa bela moka, lepi črevesje, če je pa to iz celega zrnja, zdaj imamo, hvala Bogu, bom rekel, tudi v Mercatorju dobiš tisti kruh polno zrnati, pa tudi v Hoferju, mi samo tega kupujemo. In celo tisto, ko je drugi dan, ko ga je za polovično cene, je to najbolj zdravo, kar mora biti. Ker časi ljudje niso poznali teh sredstev. Ko so pogruntali mlin, takrat so začeli potem tudi otrobe pa to ločevati in to je bilo takrat kritično. Ne? No, v našem življenju poznamo predvsem tudi del, ki se intenzivno ukvarja z načinom prehranjevanja in je v bistvu prehrana ključna. Tu želim izpostaviti to športno prehrano, oziroma športnike. Tu so, vemo, da brez ustreznega prehranjevanja ni športnih rezultatov. Tako imamo enkrat tiste vzdržljivostne športe, kjer je treba pač osebnost hrane temu prilagoditi. Potem so športi tiste na silo, dvigovalci v teži ali oni ali drugi in tako naprej. In seveda, tam se mi srečujemo z raznimi nasveti. Ogromno ogljikovih hidratov, enkrat drugič beljakovin, tretjič skratka mineralov, vitaminov, skratka vse to je treba na nek način zaužiti, če hočeš biti na tem področju uspešen. Zdaj pa, kaj je lahko skozi ta vidik rečemo, ker na se zadnje beljakovin je pač treba toliko pa toliko imeti, potem veliko, vemo, da so mišice, če pravijo, so pač beljakovina ali kar. Ja, sigurno, sigurno. To so skratka. Glejte, vam kar povem, vsi ti športni prehrana, pa to je spet trik te industrije. Ljudje, ki uživajo polno vredno rastlinsko prehrano, ne rabijo nobenih dodatkov, ker dobijo vse dodatke. Namreč to gre za mikro pa makrohranila. Makrohranila so beljakovine, ogljikovi hidrati pa maščobe. Vse to se v telesu razkroji oziroma razdeli, beljakovine grejo v aminokisline, grejo po telesu in na novo zgradijo tvoje celice. Ogljikovi hidrati so tisti, ki nam dajo energijo, to se pokuri v celicah in povzroča toploto telesno, istočasno pa mi imamo energijo. Maščobe pa tudi rabimo v omejenem, najmanj maščob rabimo. Vse te zadeve dobimo v polnovredni hrani. Tam dobite pa še, recimo v rastlinski hrani so rastlinska hranila, recimo ste čuli za tole karotenoide, to so snovi, ki imunski sistem povečuje, to so v korenčku, v paradižniku, likopen, lutein, to so snovi, ki bolezni preprečuje, teh v živalski beljakovina ni. Zelo pomembna zadeva so vlaknine, ki so samo v rastlinski prehrani. Vlaknine čistijo črevo, tako kot metla in tudi odvečni holesterol izločajo. V tej športni prehrani so pač tržna niša našli in so začeli tako živeti. Hočem pa povedati, zdaj da primer, da to ni res. Da to ni res. Recimo imate Mike Tyson, ga poznate, to je svetovni boksar, ne, prvak. On je vegan. Scott Jurek je ultramaratonec, vegan, to uživa in nima nobenih poškodb več. Recimo igralci nekateri tega bejzbola ameriška, ki so bližji hoteli v penzijo iti, ker so bili pač niso več mogli delati tega, so šli v vegansko prehrano in so danes zdravi. Bill Clinton, tega vsi poznate, predsednik ameriške države, on je bil Združenih držav Amerike, on je imel srčne težave in je dobil bajpase in tisti bajpasi so mu po nekaj leti se spet zamašili. In je on danes največji promotor te zdrave rastlinske prehrane. To so par primerov, ki lahko, da ne govorimo o velikih, ki to je zelo veliko tega. No? Mi dva smo že kar nekaj stvari zdaj prišla v bistvu tako kronološko. Zdaj pa, a je še kaj v tej študiji, kar bi bilo treba zdaj, da ne izpustimo, ker bomo bolj počas pripeljali to zadevo k koncu? Glejte, v tej študiji, to je treba pač prebrati. Zelo, vse je zelo napisana, zelo, bi rekel, poljudno, ni napisana nekako, bi rekel, hudo strokovno. Namreč, nekaj da vam hočem povedati, pred 40 leti, ko smo šli v Jugoslaviji, so bile te bolezni pri nas čist na dnu.
Zdaj, ko smo prišli v Evropsko unijo, pa na zapadni svet, so pa te bolezni, skoraj tako pa v Ameriki, pa nas iso te bolezni, ker smo njihov stil življenja prevzeli. To je eno bistveno sporočilo. Čas je, ko smo jedli skromno hrano, ne govorimo o jugu, tam so že malo več mesa pojedli, ampak tu pa nas smo skromno živeli, teh bolezni ni bilo. To je bilo čisto na dnu in to je vse statistično dokazano, vse so poročila Svetovne zdravstvene organizacije. Jaz pač hočem povedati to. No. Jaz sem živi primer človeka, ki je zdrav, nimam nobenih težav, razen to, da smo pač prometna nesreča, to malo krumpam, pa to nima veze s tem. Drugač pa jaz niti ne poznam več par let nobenega prehlada, nobene bolezni, nobene gripe, to je vse povezano s tem, ker ta hrana zapadnjaška tudi človekov organizm zasluzi in potem se te bolezni kar pojavljajo, gripa pa prehlada in tako naprej. Vaš namen, če prav razumem, je vse to predstavljanje, ker se izredno trudite tudi po spletu, je zaslediti vaše nasvete. Predvsem to, da osveščate, bi rekel, svoje sosede, znance, pa tudi širšo javnost, s tem, da je pač uredno poizkusiti zdravo, živeti se zdravo, prihranjevati ali to? Glejte, jaz nimam nobenega materialnega interesa, nič od tega nimam. Tudi tako je to knjigo napisal, nima nobenega interesa. Tisti, ko piše pa knjige kontra tem, pač utemeljuje to prehrano zaradi profitnih interesov. Ta Colin Campbell ima tudi celo družino tako, pa njegov brat, pa to je cela skupina zdravnikov v Ameriki, ki so ustanovili odbor za odgovorno medicino in zdravje. Recimo, zanimiva zadeva, da vam povem, doktor Dejan Orniš, to je doktor medicine, pa doktor znanosti, on je v Ameriki ustanovil veliko centrov za zdravljanje teh bolezni z hrano. In kaj je, povedete, en obvod srčni v Ameriki stane, da ti naredijo bypasse, je 51,000 dolarjev. Da ti naredijo žilno upornico, je 30,000 dolarjev. In zavarovalnice so na to njegovo finto pristale, da on za 7,000 dolarjev človeka samo na to hrano navadi, to se v 3 tednih zgodi, da se človek navadi, in zavarovalnice imajo veliki interes, namesto da je plačale 50,000 evrov, plače 7,000 evrov. In ima izredno veliko simpatizerjev tudi v Ameriki, pa zavarovalnice so tako začele delati. No. Torej, če zaključimo najin pogovor, bi lahko tudi tako dejal, da smo to, kar pojemo. Danes smo priča raznih teorij, priporočil, prihranjevanja. Teorija prihranjevanja se opira na prakso in dokaze, ki govorijo v prid temu, da je ključno za naše zdravje, kaj jemo, kdaj jemo in koliko pojemo. To tako, ja. Za konec pa še strnimo povedano, da naša kvaliteta bivanja ni črno-bela in da je potrebno poslušati svoje telo, svoje počutje in temu prilagoditi način prihranjevanja. Veliko dobre in okusne in zdrave hrane vam želimo, našemu sogovorniku Rajku Stropniku. Hvala za pogovor in njegovo podajanje tematike. Spoštovane gledalke in gledalci, vam pa hvala za pozornost in nasvidenje.